Lepo pozdravljeni, organizatorji, predavatelji in vsi udeleženci Slovenije, Hrvaške in druge na tem mednarodnem posvetu. Mogoče je tole zadnje predavanje majčkan odmaknjeno od tiste rdeče niti, ki je bila skozi cel dan, se pravi, v glavnem o migracijah je bilo govora. Vendar tudi starejši so ciljna skupina, ki jih moramo tudi vključiti v knjižnice, in eden od načinov je, da jih tudi opolnomočimo na področju finančne pismenosti, predvsem v časih, ko se zapirajo banke, ko se zapirajo bankomati. In so ljudje na ruralnih območjih odmaknjeni v bistvu od storitev sodobnega časa. Predstavila vam bom projekt FinLit, se pravi finančno izobraževanje v splošnih knjižnicah, in potem, kaj ta ponuja knjižničarjem, knjižnicam, kako lahko uporabniki pri tem kaj pridobijo, na kakšen način se izvaja, se pravi, tudi korona nas je pripravila do tega, da smo iz prvega namena izvajanja tega tečaja preko v živo šli tudi na online varianto, tako da vam tudi predstavim nekaj še z tega področja. In samo spletno mesto in platformo FinLit ter njene funkcionalnosti. Tudi ta projekt teče v okviru programa Erasmus+. To je naša skupina, partnerji nosilni so iz Poljske, iz Varšave, FRSI, potem drug partner je knjižnica iz Bolgarije in ne knjižnica, pardon, partnerska organizacija iz Bolgarije, potem knjižnica Deva iz Romunije in pa NUK. Kaj je namen FinLita? Predvsem razširitev in razvoj kompetenc knjižničarjev. Izboljšanje ponudbe knjižnic in to predvsem populaciji, starejši populaciji, ki je nizko ali visoko usposobljena, tako na finančnem kot digitalnem področju, in pa odprto izobraževanje ter tudi inovativne prakse v tem današnjem času. Splošni cilj projekta torej je, da se knjižničarji, ki se udeležijo tečajev v NUK-u, in postanejo ta ključna skupina izobraževalcev v svojem okolju, da dvigajo raven finančne pismenosti. Poseben poudarek gre za uporabnike v manjših mestih na podeželju, kot sem že na začetku omenila, kjer so pač potrebne zelo različne izobraževalne dejavnosti in vseživljenjsko usposabljanje ključnih kompetenc prebivalcev. Ker knjižnice so ne samo tretji prostor, kot jih eni imenujejo, so tudi nek epicenter vsega dogajanja, predvsem v teh manjših okoljih. Projekt je torej namenjen odraslim 55 plus zato, ker ta starostna skupina resnično zelo potrebuje podporo v ponudbi novih bančnih in finančnih produktov, kjer so v bistvu skozi življenje nekateri mogoče celo šli popolnoma mimo te digitalizacije. Korona jih pa vse bolj prisiljuje, da se aktivno vključijo v finančno poslovanje tudi na daljavo. Se pravi, namen je povečati raven finančne pismenosti. Ker pač je ta projekt mednarodno, združuje znanja tudi in izkušnje različnih organizacij in seveda s potrebami prepoznanimi, ki smo jih detektirali med prebivalci. Podpira tudi izvajanje posebnih politik rasti, izobraževanja in kohezije, ki jih predpisujeta strategija EU 2020 in pa digitalna agenda za Evropo.
In v Evropi 2020 imajo knjižnice pomembno vlogo pri razširjanju dostopa tako do izobraževanja, usposabljanja in socialne vključenosti vseh državljanov. Kaj pričakujemo, da nastane s tem projektom, ki teče od konca leta 2018, zaključuje se pa konec leta letos, se pravi 2021, da bo tu dostopna spletna platforma za knjižničarje, ki bodo izobraževali poleg teh štirih jezikov sodelujočih držav tudi še v angleščini. Potem, da bo do tu in so že tudi programi za izobraževanje odraslih na področju financ razdeljeni na osnovno in pa napredno raven. V okviru teh izobraževanj tudi za usposobljeni knjižničarji, ki bodo znali delati tako na platformi Finlit, kot tudi pridobili dodatna znanja, kako poučevati odrasle. Dostopni so na spletni strani tudi spletni seminari in s tem se z vsem tem ozaveščanjem, izobraževanjem naj bi se dvignila ozaveščenost splošnih knjižnic in tudi vseh drugih deležnikov in ustanov o koristih in prednostih kombiniranega učenja. Potem pa tudi naj bi prišlo do boljšega partnerstva med sodelujočimi organizacijami in ne nazadnje pri nas v Sloveniji tudi uresničevanje nacionalnega programa finančnega izobraževanja. Knjižničarji bodo s tem pridobili nova znanja in izboljšali sposobnosti na področju poučevanja, ker dosti krat nimajo teh znanj andragoško-pedagoških, in zato smo v ta projekt tudi vključili modul, kjer pridobivamo ta znanja, kako se učijo odrasli. Knjižnice pa bodo s tem lahko razširile svojo ponudbo na finančno izobraževanje odraslih in pridobile tudi nove uporabnike. Uporabniki, ki se bodo po teh tečajev udeležili, pa bodo dobili brezplačno spletno orodje za povečanje svojega tako finančnega znanja kot spretnosti, ki jih rabijo, če želijo uporabljati finančne produkte in storitve, ki jih ponuja trg. Raziskave, ki se ukvarjajo s tem, kažejo, da učenje in izobraževanje res dobijo vse pomembnejše mesto v celoviti ponudbi za starejše. Raziskave tudi potrjuje pozitiven vpliv teh izobraževanj tako na zdravje, socialno dejavnost starejše osebe, kot tudi možnosti pridobivanja, ohranjanja moči in vpliva. Naša družba se stara, to vsi vemo, in zato je tudi preko tega pomembno, preko izobraževanja, ki se izvaja v splošnih knjižicah, pomembno, da spreminjamo odnos do starosti, staranja in starih ljudi, in da premaknemo naše razumevanje starosti kot nek preostanek, da rečemo, umiranja na obroke, se pravi neaktivnega, družbeno-marginalnega življenja in iskanju pozitivnih potez, pogojev, se pravi neko uspešno staranje in tudi nek razvoj potencijalov starejših ljudi, tako v ekonomskem, kulturnem, političnem, kot družbenem življenju skupnosti. Cela Evropa se stara, ne samo Evropa, tudi svet in tudi v državah v razvoju. In napovedi so, da bo do leta 2050 po vsem svetu več kot 2 milijardi ljudi, ki bodo stari 60 let in več. Tako je Svetovno partnerstvo za finančno vključenost leta 2019 v japonskem mestu Fukuoka imelo konferenco in so na tej konferenci opredelili 8 prednostnih nalog, ki naj bi si vsi oblikovalci politik, ponudniki finančnih storitev in tudi potrošniki in drugi akterji pomagali pri prepoznavanju in reševanju izzivov
starajočega prebivalstva in tudi odnosa do njegove finančne pismenosti. Tako so izdelali te prednostne naloge o staranju in finančni vključenosti, teh 8 korakov za boljšo prihodnost, se pravi vsem, ki se ukvarjajo starejšim prebivalstvom področjem financ, da uporabijo različne vire podatkov in primerov, da ukrepijo digitalno in finančno pismenost, da podprejo vseživljenjsko finančno načrtovanje, da prilagodijo oziroma upoštevajo različne potrebe starejših ljudi, da vključijo informacijsko-komunikacijsko tehnologijo, da jih naučijo, kako se obvarovati pred finančnimi zlorabami, goljufijami in tudi pri vsem tem spodbujajo sodelovanje različnih deležnikov in naslavlja tudi ključne ciljne skupine, se pravi ne samo starejše, ampak tudi še druge ranljive in manj vključene skupine, kar je nekje tudi tema tega posvetovanja. Kaj smo v modelu FinLead naredili? Najprej smo analizirali stanje v vseh 4 državah, se pravi, pregledali smo, ali se izvajajo kakšni programi za finančno opismenjevanje prebivalstva na vseh stopnjah. Ugotovili smo, da predvsem pri nas je stanje porazno, da razen nekih tečajev posameznih učiteljev ali ravnateljev, ki so se usposobili na nekih izobraževanjih in to preko krožkov ali samodelno vključeno v kakšen predmet, se sistematično na formalni stopnji ne dogaja nič in tudi kasneje v življenju v bistvu so ljudje prepuščeni sami sebi, da se znajdejo v svetu financ. Sicer trenutno se pripravlja nek program na stopni po vertikali na vseh stopnjah šolanja v Sloveniji. Tudi Ministrstvo za finance je razmišljalo o tem, da ACS pripravi neke modele in neka izobraževanja za starejše. No, mi smo pa v tem modelu FinLead s partnerji pripravili že vsebine in module. Izvedli smo tudi pilotno izvedbo usposabljanja knjižničarjev in to na obeh področjih, se pravi na področju financ in na področju poučevanja odraslih. In s to skupino knjižničarjev tudi že izvedli tečaj za uporabnike. No in v tem jesenskem času smo program izobraževanja tudi že uvedli v redni program NUK-a. Takole zgleda spletno mesto, vstop, tule je tudi link. Tudi, če napišete samo finlead.eu, pridete do tega projekta na spletni strani. Seveda ne do vseh vsebin, samo nekje opisa projekta, novice, dogodke, pa cilje projekta. Tu pa se potem še deli na jezike, pač vse 4 partnerje iz Poljske, se pravi poljski jezik, romunski, bolgarski, slovenski in pa angleški. Do teh modulov pa se ne dostopa, zato ker je plan, da se najprej knjižničari izobrazijo v NUK-u, potem pa to izvajo naprej in vsakdo, ki na ta način pridobi geslo, potem tudi vedno lahko dostopa do teh spletnih mest. Kaj pa vsebujejo ti spletni tečaji? Imamo 11 modulov z področja financ in to 5 na osnovni ravni in 6 na višji ravni, na prednji ravni in pa program usposabljanja za izboljšanje teh veščin izobraževanja oziroma poučevanja odraslih, ki jih je 6, skupaj potem še tudi s preverjanjem oziroma ocenjevanjem znanja. Trenutno pa pripravljamo, se pravi, tako in tako teče projekt še do konca leta, še 5 modulov
kjer je v bistvu kar nekaj namigov in orodij, kako izvajati to izobraževanje nadaljavo. Zakaj je v bistvu potrebno izobraziti knjižničarje za izobraževanje poučevanja odraslih? Pa zato, ker so knjižnice tiste, kot si veste, ti epicentri v lokalnem okolju, kjer se v bistvu neformalno izobražuje. To je še posebej značilno res za manjša mesta in pa podeželje. In v formalnem izobraževanju teh znanj niso dobili, zato je tudi veliko samoukov, ki se pač tem eni bolje, drugi mogoče malo manj, ukvarjajo s poučevanjem odraslih in zato smo želeli, da jih res opolnomočimo, da jim dodamo še neka znanja, metode, načine, da jih opozorimo na nekatere značilnosti starejših in njihove potrebe po učenju, tako da smo v tem tečaju, se pravi v tem modulu, kako za knjižničar izobraževalce za poučevanje odraslih, pripravili naslednje, kako se odrasli učijo, uvod k učenju odraslih, preproste rešitve za boljše sodelovanje, tudi do kakšnih konfliktov lahko pride, zato smo se tudi tega dotaknili, potem nekaj uporabnih spletnih orodij in pa etični kodeks, ker finance so občutljivo področje, zato je tudi potrebno, da se tudi tu opolnomočimo. In na koncu sledi še ocenjevalni test in po tem ocenjevalnem testu dobi udeleženec tudi potrdilo o opravljenem izobraževanju. Projekt je torej namenjen vsem odraslim brez strokovne izobrazbe z področja financ ali ekonomije, potem tisti, ki sami ali z drugimi skrbijo za gospodinjski proračun, osebam, ki zaradi starosti niso imeli priložnosti, da se seznanijo s finančnimi produkti in tako naprej. In to bo res eno tako brezplačno orodje za povečanje finančnega znanja, uporabe teh produktov. Sami se bodo lahko kadarkoli ponovno prijavili v ta tečaj, pregledali, se ponovno podučili o vsem, kar so pozabili. In na teh tečajih, kadar bodo pa še potem v živo v knjižnici, lahko tudi poiskali kakšne nasvete ali pa vire informacij o financah. Izvaja se, planirano je, da bi se izvajalo, to smo ravno v času korone razvili, kombinirano, se pravi, tako v učilnici kot na spletu. Pripravljeni so zdaj vsi tečaji, ki se lahko izvajajo preko spleta, se pravi, vsak bi lahko dostopa do njih, ko ima enkrat geslo. Je pa seveda zelo zaželjeno, tudi sploh za to starejšo populacijo, da se izvaja tudi v učilnici, da se saj nekatere stvari poglobijo, lahko pa seveda, če bo korona dopuščala, se izvaja tudi vse v učilnici. Ker namreč za vse te spletne seminarje in za seminarje v živo smo pripravili tudi scenarije izvedbe, tako da so to v pomoč vsem knjižničarjem izobraževalcem. In tudi z temi ekipami, s katerimi že delamo, smo se dogovorili, da bomo imeli tudi po potrebi kakšne osvežitvene spletne tečaje. Tudi odrasli so že poudarili, da je to učenje, se pravi s tisto pilotno ekipo, ki smo izvedli, učenje, ki jim prihrani tako čas kot denar, ker se lahko odeležijo od doma, ni jim treba do knjižnice. Izboljšajo zmogljivost, storilnost, manj obremenjuje okolje. Tempo učenja je prilagojen, se pravi, vsak lahko s svojim tempom gre skozi tak spletni tečaj. Je privlačno, je interaktivno in pa tudi dinamično. Kar pa je pomankljivo, so pa ta pomankanje socialne interakcije, tudi velike možnosti za odvračanje pozornosti in zahteva tudi
tehnologijo in tudi obvladovanje te tehnologije, včasih je celo dvomljiva verodostojnost diplome. Katera so pa ključna načela poučevanja izobraževanja odraslih, če to samo na hitro preletimo, se pravi ti dejavniki učnega okolja, je potreba odraslih, ki rabijo občutek skupnosti, ker se želijo učiti v skupini, ker jim ta daje občutek varnosti, radi delajo v skupini, radi izmenjuje svoje ideje, včasih je tudi dobro, da jih malo aktiviramo, da se pač malo prestavijo, zato je uživo v učilnici to lažje izvajati. Potem rabi občutek varnosti, ne, da vejo, da so lahko v tej neki skupini, kjer govorijo iskreno, odkrito, tudi če nekaj ne znajo, da odkrito lahko vprašajo, ne da bi naleteli na kakšno nespoštovanje ali pa ogrožanje dostojanstva. Vsakdo pa si seveda želi tudi, da je za svoje delo nagrajen. Nagrade so lahko pa zelo različne. Od tega, da je za starejše zelo pomembno ta skupaj preživeti čas, lahko pa je nagrada tudi kakšna izmed idej, ki se porodi v kakšni posamezni knjižnici. Pri pripravi tega poučevanja odraslih smo se naslonili na dva teoretika, ki sta zasnovala ključna načela učenja odraslih. Eden od njih je Knowles in njegovih šest načel od samega koncepta, se pravi, človek se skozi odraščanje in učenje dozoreva, spreminja iz odvisnega od tega samostojnega posameznika. Med dozorevanjem tudi pridobijo ogromno izkušenj, ki so pomemben vir učenja in na to se moramo vedno znova potem tudi nasloniti, ko jih učimo. In še nekaj je zelo značilno, da recimo človek starejši že ima željo takoj uporabiti pridobljeno znanje ali pa spretnost in še nekaj, kar je tudi zelo pomembno, je to, da je pri odraslih ta motivacija za učenje notranja, kar je pa za učečega tudi zelo pomembno, sploh pa za tistega, ki pa izvaja, pa tudi lažje, ker ni treba toliko časa posvečati temu, da nekoga motiviraš, da se uči. Drugi teoretik je Kolb in njegov model izkustvenega učenja, ki ravno tako podarja, da gremo od konkretne izkušnje prek razmišljajočega opazovanja do razumevanja tega, se pravi, abstraktne konceptualizacije in potem že tudi aktivno preizkušanje vsega tega in to so ta načela izkustvenega učenja, ki je proces kontinuiran, zasnovan na izkušnji in prav na modelu Kolba imamo tudi narejene vse scenarije po modelu teh učnih stilov. Poleg tega imamo v samih scenarijih tudi različne vrste vprašanj, komunikacijskih orodij, scenariji izvedbe so na tak način pripravljeni, da imamo cilje sklopa, čas izvedbe, potem tudi kako v posameznem Kolbovem krogu tudi udeležence motiviramo za delo v tem tečaju oziroma pridobivanju tega znanja. Vsi udeleženci dobijo na koncu potrdilo, najprej za osnovno, potem napredno raven, potem poučevanje odraslih, to je zdaj za izobraževalce. Knjižnica pa prejme s tem svojim izobraženim knjižničarjem, usposobljenim tudi certifikat za izvajanje tega programa finančne pismenosti. Mogoče nisem omenila, da je vse narejeno v Moodlu, tako da
je tudi interaktivno, da so tudi znotraj vprašanja, kvizi, reševanja, da ni samo gola vsebina. Mogoče povem še to, da smo pri prenosu teh modulov sodelovali z različnimi strokovnjaki v Sloveniji, ker smo vse prenašali v slovensko okolje, od zakonodaje do vsega. Na osnovni ravni imamo tečaje najprej od finančnega načrtovanja osebnega proračuna, potem kredite, potem varstvo potrošnikov, zavarovanja, na napredni ravni spletno bančništvo, spletno nakupovanje, potem varovanje na spletu, dedovanje, možnosti zaposlitve v pokoju. Tako da so tematike precej široke, zanimive in kakšno so po vseh izobraževanjih to mnenje uporabnikov. Pozitivna, tudi ankete so tako pokazale, to smo imeli sestavo udeležencev od brezposelnih, zaposlenih do upokojencev in vsi so bili tega izobraževanja veseli, z njim zadovoljni, potekalo je preko spleta, so pa izrazili tudi željo, da bi se še srečali v živo. Nekateri so izrazili tudi željo, da bi bila to mesečna srečanja v knjižnici. Tudi knjižničari, to so sam nekatere izmed misli, so se jim zdela ta predavanja zanimiva in polna koristnih informacij. Predvsem pa mogoče tale misel, da je ta tečaj res koristen za vsakega, ne samo za starejše, ker bi res te vsebine morali poznati vsi. Toliko na hitro o tem triletnem delu na tem projektu. Naj omenim, da z nami je tudi Alenka Kavčič-Šolič, ona je nosilka tega projekta v Sloveniji. Tudi vse povezave je zasnovala, mene je pač pozvala k sodelovanju, zato ker pač delam več s splošnimi knjižnicami. Toliko. Hvala lepa.